Dobro jutro oziroma dobro dan, otroci. Tako, že tretjič se srečamo z skokom v pravljico iz moje terase. Danes vas bom popeljal v Rusijo in sicer za rusko pravljico z naslovom Rokavička. To so te rokavičke, ki jih danes toliko uporabljamo. In kaj se lahko nam zgodi v primeru, če rokavičko zgubimo? No, in če smo za to, kar začnimo s pravljico. Rokavička. Dedek je šel po gozdu in za njim je tekel psiček. Hov, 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 hov. Med potjo pa je dedek izgubil rokavico. Teče mimo miška, zagleda rokavičko, zleze van in reče: "Oj, oj, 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 tole bo moj domek." Takoj na to priskaklja žaba. Skok, skok, skok. Kdo stanuje v rokavički? Jaz, mala miška. Kdo si pa ti? Kvak, kvak. Jaz sem žabica, skokica. Vzemi še mene k sebi. Ja, kar pridi. Tako sta se obe naselili v rokavički. Takoj na to priskaklja mimo zajček. Zagleda rokavičko in vpraša: "Ja, kdo pa stanuje v rokavički?" "Jaz, mala miška in žabica skokica. Kdo si pa ti?" "O, jaz sem zajček dolgouhec. Sprejmita še meni k sebi." "Ja, ja, kar pridi." In zdaj so že trije domovali v rokavički. Mimo priteče lisica. "Mjam, kdo pa stanuje v rokavički?" "Jaz, mala miška, žabica skokica in zajček dolgouhec. Kdo si pa ti?" "O, jaz sem lisička, zvitorepka. Sprejmite še mene k sebi." "Ja, ja, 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 kar pridi." Zdaj so že štirje stanovali v rokavički. Na to pridrja volk. Ustavi se pred rokavičko in vpraša: "Ja, kdo pa stanuje v rokavički?" "Ja, jaz, mala miška, žabica skokica, zajček dolgouhec in lisica zvitorepka." "Oh, ja, kdo si pa ti?" "Jaz sem volk požeruh. Sprejmite še mene." "Ja, ja, ja, kar pridi, kar pridi." In zleze še volk v rokavičko. Zdaj jih je bilo že pet. Pa jo prijadra mimo še mrjasec. "Kdo stanuje v rokavički?" "Ja, jaz, mala miška, žabica skokica, zajček dolgouhec in lisička zvitorepka in seveda volk požeruh." "Kdo si pa ti?" "Jaz sem mrjasec dolgorilec. Vzemite še mene k sebi." "Ja, prava pokora. Vsak bi rad v to rokavičko. Ja, se ne boš mogel noter." "O, bože, kako. Kar pustite me." "No, pa naj bo. Pa poskusi." Še mrjasec je zlezel v rokavičko. Zdaj jih je bilo šest. Tako so bili na tesnem, da se niti premikati niso mogli. Nenadoma so začele pokati veje. Iz gošče je prilomastil medved in zarjovel: "Kdo stanuje v rokavički?" "Ja, jaz, mala žabica. Jaz, mala miška, žabica skokica, zajček dolgoušček, lisica zvitorepka, volk požeruh in mrjasec dolgorilec. Ja, kdo si pa ti?" "Nekam precej vas je. Jaz sem medved kosmatinec. Sprejmite še mene k sebi." "Ja, pa kako, neki prijatelj? Saj smo že zdaj hudo na tesnem." "O, bože, kako.
No pa zlezi, ampak previdno. Zdaj je še medved zlezel v rokavičko. Bilo jih je 7 in rokavička je bila natlačena, da je kar pokala po šivih. Doma je dedek hotel natakniti še drugo rokavičko. Išče, išče rokavičko, rokavička pa nikjer. Obrnil se je in vrnil, da bi jo poiskal. Psiček pa je tekel naprej. Teče, teče, hau, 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 hau. In vidi rokavičko. Rokavička leži na tleh in miga, kot da bi bila živa. Psiček pa, hau, hau, hau. Živali so se prestrašile, planile iz rokavičke in stekle po gozdu, kolikor hitro so pač lahko. Dedek je prišel, zagledal svojo rokavičko, o, kako je bil vesel. Spravil jo je v žep in nikoli ni izvedel, kaj se je godilo med tem z rokavičko. Tako in zazvonil je zvonec in pravljice je konec. Dragi otroci, dragi starši, želim vam lep dan in ostanite zdravi in ostanite doma. Do naslednje sobote, pa nasvidenje.